Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in tukaj za sabo imam knjigo Z roba smrti upravi jaz. Anita Morjani. Tisti, ki je še ne poznate, to je neverjetna zgodba gospe, ki je dobesedno pristala na drugi strani. Bila je klinično mrtva in potem se je vrnila nazaj v življenje, s tem, da preden je umrla. Ni bilo kar tako, je umirala na obroke, zbolela je za limfomom in strah, se pravi prvič, ko je izbruhnila bolezen, se je pozdravila, ampak strah je ostajal v njej. In strah je potem vzbudil ponoven izbruh bolezni in ko je drugič bolezen vznikala, dejansko je pristala, najprej so ji začele vsi organi odpovedovati, mišice, distrofija mišic, ni mogla hoditi, bila je na umetnih pljučih in je umrla. In ko je umrla, ko je bila na drugi strani, ko je bila klinično mrtva, je bilo dano vedeti, da ni še čas, da zadej je neverjetna energija, ki nas ljubi, ki nas spodbuja, ki nas želi naučiti, da življenje lahko poteka brez strahu. Da je strah samo odraz neke sile, ki nas hoče uleči k tlom. No in določene izpiske iz te knjige sem dala tudi v knjigo, ko ima življenje žur. In predvsem podzavestni strah, ki ga mnogi vlečejo s seboj. Joj, kaj pa če? Joj, no, veste, strah je res nekaj, kar te vleče k tlom, kar dobesedno te duši. Zanimivo je, da strah se usede na prsa, na pljuča. Strah dobesedno vpliva na to, da srce ne more normalno delovati. Strah je povezan s prvo, z drugo čakro. Prva, druga čakra sta povezana ni s temelji in sta povezane tudi s tem, ko delata premalo, da nenormalno se razmnožujejo patogene celice, se pravi tiste, ki niso zdrave. Tako da v glavnem strah, vedete, tako ko poslušam ljudi, danes me je ena gospa poklicala, In ja, v življenju se pač uči, tako kot vsak izmed nas, ne, vsak ima kakšno lekcijo in se uči spuščati, prepuščati. In kako rada bi pomagala, da bi se rešila tega strahu, da bi vdahnila življenje, da bi dovolila, da gre naprej. Ker mislim, da vsak izmed nas ima neko lekcijo, ki jo more predelati. Moja lekcija je lekcija izražanja mojih čustev, tako da nekdo drug ima lekcijo strahu. Pač vsak ima nekaj za predelati. In danes bom v bistvu govorila o tem, kako se tega rešiti. Kaj narediti, da se rešimo tistega, kar nas duši? Prva stvar, če želimo se ozdraviti strahu, je pomembno, da pogledamo, česa nas je resnično strah. Kaj je tisto? In dajmo napisati, strah me je, da bom umrla. Strah me je, dajte napisati, česa vas je strah. Recimo je zase vem, pa tudi zdaj, če pogledam, sem že počisla ta strah. Strah me je injekcije, ne. Ampak imela sem grozen strah pred injekcijami in točno vem, da izvira to iz nekega spomina duše, ko sem bila ubita strani z injekcijami. Ni mi pa še vedno prijetno gledati, ko nekoga, ko zarije igla noter v tkivo. Nekdo drug ima strah pred letenjem, nekdo ima strah pred zaprtimi prostori. So določene fobije, recimo kot strah pred dvigali in tako naprej. Jaz verjamem v to, da vsi ti strahovi so povezani s spomini duše. Res verjamem v to. Zdaj pa kako to mi počistimo? Se pravi, prva stvar, vzamemo list papirja in začnemo pisati. Strah me je, zdaj mi pride na pamet, teme, vožnje, pijanih ljudi na cesti. Ne vem, vse živo, kar vas je strah, dajte napisati. Strah me je, da bi izgubila službo. Strah me je, da bi me, ne vem, zapustil partner.
Strah me je, da bi živela sama z otroki. Strah me je, da ne bi mogla imeti otrok. Ne vem, česa nas je strah. Recimo, en od mojih strahov leta nazaj, preden sem imela otroke, je bil, da ne bom mogla imeti otrok. In točno zdaj vem, ker sem predelala toliko mojih preteklih življenj, da ta strah izvira iz zadnjih nekaj življenj, ko dejansko nisem imela otrok. In točno vem, da v tem življenju sem mogoče toliko navdušena na tem, da sem mama, prav s tem, ker končno imam otroke. Dejansko, veste, nekaj vleče za sabo in vsi te strahovi so povezani s tem, da najprej jih napišemo, potem vzamemo zdravilno molitev dekodiranja, potem počistimo te strahove in potem naredimo naslednji dve stvari. Naslednja stvar, vem, da sem o tem že govorila, roke damo v kljunček, usmerjamo na te hormonske centre, ki povzročajo hitrejše zdravljenje in si ponavljamo. Zdravilna energija teče čez moje telo ali pa vsaka moja celica se polni zdravilno božjo svetlobo. Potem pa damo roke v položaj blagoslova, lahko pa damo roke, v bistvu to sem tudi že govorila, na predel, ki je okužen v tem primeru, če je strah, damo na predel srca in si predstavljamo, kako se naša posoda, naša duša polni z energijo svetlobe, ozdravljenja, kako v bistvu živimo življenje brez strahu. Lejte, mnogi izmed nas smo bili pač vzgajani na določen način ali s tem, da nismo bili dovolj popestovani, ali s tem, da smo bili mogoče s kritiko, ali še hujše nekateri z zastraševanjem. Recimo, jaz sama imam sicer blagoslov, da s tem nisem bila vzgojena, da bi me nekdo strašil. Joj, boš padla z drevesa, joj, se ti bo zgodilo to, pazi na to, joj. Tega jaz nisem poslušala in dejansko sem v življenju pogumna. So pa ljudje, ki so poslušali za vsako stvar, kar so naredili. Boš padel, boš padla, se ti bo zgodil to in logično odraslo dobo nesejo program strahu. Vsega jih je strah. Veste, kako sem se zanem smejala, ko je ena od mojih hčerk reče, je rekla, ka pa veš, mami, kako bom jaz živela, mogoče si bom pa najdla enega moža, ki bo kauč potejtel, pa je to. Rečem, čaki, kaj bo, tega ne razumem. In mi reče, ja pač to je opis za človeka, ki leži na kauču, v roki drži daljinca in z daljincom usmerja televizijo, gleda vse športe, spremlja politiko in vse, ve o vsem vse, ampak v življenju ne naredi nič. In zdaj poglejte, ko smo zastraševani oziroma kdor je bil vzgajan s kritiko in zastraševanjem, je ranjen v prvo in drugo čakro. In kaj zdaj to pomeni? Prva in druga čakra sta pa pomembni za premik naprej. Se pravi, prva čakra na koncu hrbtenice je v direktni povezavi z nogami. Medtem ko spolna čakra, ki je pa v bistvu točno nasproti, pa 30% energije iz spolne čakre gre v noge. In kaj se zgodi? Ljudje, ki so bili po možnosti še tepeni, so točno dobili batine po prvi čakri. In kaj se zgodi? Dejansko v življenju ne zmorejo narediti korak naprej. In jih je strah. Kaj se bo zgodilo, če se bo zgodilo? Zato, lejte, ozavestiti je treba. Česa vas je strah? Druga zadeva, dekodirati ga je potrebno in si sebe zamišljati v situacijah, ko živite brez strahu, se pravi, ko živite pogumno, ko si upate nekam iti, ko si upate nekaj narediti, dejansko slikate svojo srečno bodočnost. No, pejmo pa zdaj na pozitivna sporočila. Da vidimo, kaj pravijo karte Osho Zen Tarot. Da vidimo, tri karte, kar se tiče poguma. Ena, dve, tri. Da vidimo. Tri karte, ki sporočajo, vse je svet, obstoj in kletka.
Poglejte to. Ujetost, v kletko. Dejstvo je, da vsak izmed nas lahko poleti, a ne, iz teh okovov, ki jih imamo vsi okrog sebe. Vsak izmed nas lahko prereže te okove, ker zdaj je čas. Čas, da to porežemo. Druga stvar je obstoj, vizualizacija. Ste na začetku novega potovanja. Samo zamisliti si treba, kam si želite, kako si želite in tako kot, ko pride utrink, da si zaželiš, a ne, izrazi željo. Kaj si pa želiš? A ne? Kaj si želiš? In verjemite mi, da ta inteligenca, ki nas je ustvarila, Bog, nas neizmerno ljubi in nam želi dati to. Ampak, poglejte, če mi pijemo ali pa zajemamo življenje, a se spomnite, kakšne šalčke so imeli otroci? To sicer ni šalčka, ampak je čajna svečka. Ampak, ko so se igrali z, ne vem, moje punce, z barbikami, pa so dajale pit medvedku s temi mečkimi šalčkami. Mečkenimi šalčkami. Če vi zajemate obilje življenja s temi mečkenimi šalčkami, ko ste bili mečkeni, kako naj vam vesolje natoči več, če imate tako le šalčko? Lejte, vi morate povečati posodo, kamor vam bo vesolje dalo vse, kar si želite. Kolikor časa razmišljate tako kot takrat, ko ste bili mečkani, ko ste futrali svoje medvedke pa barbike pa punčke, toliko časa vam življenje ne more dati ven več. Zato je pomembno, počistite vse, kar vas obremenjuje. In vsi smo svet. Poglejte, ples okoli sveta, dejstvo je, da vsak lahko naredi nekaj za spremembo v svetu. In verjemite mi, da vsak, ki naredi drobno spremembo v svojem življenju, vpliva na eterični zapis in nekako se spremeni celo vesolje. Zato je tako pomembno. Vem, da ta trenutek vsi meditirajo na internetu in vse to tako popularen, ampak zadost bi bilo, če bi vsak počistil samo pred svojim pravom. Samo svoj vrt je treba zasejati in da vsak pri sebi poskrbi, da ta notranji vrt cveti in bo res postal cvet, cvetoča v zemlji. A ne? Dejstvo je, da vsak nekaj lahko naredi pri sebi. A ne? Zdaj pa vsi meditirajo za ozdravljenje zemlje. Pa dejte no. Koga farbamo? A ne? Svoj vrt je treba obdelati in potem bo postalo, tako kot lahko berete v knjigah od Anastazije, vsak naj obdela svoje rodovno posestvo in postala bo nova zemlja. In res verjamem v to, res pa je najprej treba popleta, ne? Pa plevel dati stran, pa pred pražnike dvigan, pa prah posesat. Lejte, jaz sem v takem procesu čiščenja, da vam povem, da se mi sanjal. Sanjal se mi je, da sem izšpran, mi smo imeli ladijski pot doma, izšpran sesala prah. Da sem odmikala omare, iza omar sesala prah. Sanjalo se mi je, da sem v sobi, kjer smo štirje, spali noter, je bila nova soba, nova tla, nova prepleskana soba, vse je bilo pospravljen, noter je bila moja postelja in veste, kaj se mi sanal, da sem dobila v roke tako torto, ogromno, za pol mize, vse je bilo pogrneno, potem miza je bila pogrnena s torto, tako da mogoče sem že kaj počistila. Tako da delam na tem in lejte, ne poskušam nikogar počistiti, svet počistiti, sebe dajmo počistiti, nobenega druga. No da vidimo, še karte prehodu na vodobo, da vidimo. Karte prehodu na vodobo pa sporočajo. 1, 2, 3. Da vidimo. Prehod v novo dobo, partnerstvo. Vedno se povezujem s pravimi ljudmi. Vedno. Tisti, ki so okrog nas, so tisti, ki nam držijo ogledalo. Da vidimo, koliko smo se že naučili. In nekateri ljudje, ki so pa čustveni treneri, ki nam dajo lekcije življenja, lejte, to so naši osebni čustveni treneri, ki jih potrebujemo, da naredimo lekcije. Naslednja karta je prišla, boginja. Jaz sem boginja na zemlji, ustvarjalka nove dobe. Mene vodi srce.
Ta je zdaj dobra. Mene vodi srce. In včasih smo tako blokirani, da niti se ne slišimo. Zato v vsaki situaciji, ko se ne znamo odločiti. Veste, lejte, nekateri ljudje so tako prijazni, tako krasni, toliko certifikatov imajo. Tako povezavo imajo z Bogom in mi mehni ljudje rečem, ta človek ima pa res, on ima boljšo povezavo, se pravi guruji, ki jim sledimo. Lejte, sledite samo tistim gurujem, ki vas nagovorijo, ki vam dvigajo vibracijo, ki se vam zdijo svetli, ki, lejte, če vas nekaj zmoti pri nekom, pa ima lahko štempljo, kakor hočete, lahko razlaga, kako dela z ne vem, s kakšno božjo energijo, sledite svojemu občutku in vedno se lahko vprašate. Veste, ko pridejo te guruji, mišični test, rame premigate, zamižite in se vprašate. In da recimo, če se vprašate tudi za mene, rečete, no, aj tale Minka dobra za mene. No, za mene je, ne vem pa, če je za vas. Lejte, če vam gre mišični test nazaj in vas nekaj moti pri meni, pač nisem. Poiščite si nekoga, ki vibrira z vami, ki bo vam pomagal narediti naslednji korak. Ne slepo zaupati. Lejte, čas je, da odpremo oči. Čas je, da razumemo, da na konc konca imamo vsi povezavo z Bogom. Da ne rabimo župnikov, pa cerkve, pa spovednice, pa ne vem koga še. Da je dovolj, da umirimo vse vnotr svojo razburkano usedlino, ali pa morje, ali pa vodo. Da dovoljmo, da slišimo. No in ta zadnjo sporočilo je prišlo zdravljenje, čakajte, da vam zdaj jaz še tole preberem tukaj. To je pa zdaj tisto, ko se duša odloči, da se pozdravi. Osvobajam se starih vzorcev. Lejte, tole je prišlo, boginja. Vse se zgodi z nekim namenom. Ozaveščam, blagoslavljam in grem naprej. Zaupam vase in to zmorem. V meni je moč spremembe. Moje srce se zdravi, ko grem v naravo, k vodi in vanjo zmečem kamenje svoje bolečine, ko objamem drevo, solze čistijo mojo dušo, se je tako, kot je prav, zaupam. No, karte prehoda v novo dobo, dejstvo je, da točno to nam sporoča stvarstvo, ne? Dovolj je, da grem k vodi, dovolj je, da odložim tega, kar ne potrebujem. In bom še enkrat prebrala sporočilo boginja novorojstvo. Staro umira in ustvarja prostor novemu. Zaupam procesu. V meni je večno življenje. Sprejemam vse, kar mi pripada. Zdravje, lepoto in izobilje na vseh področjih. Hvaležna sem za svoje žensko telo. Dovoljujem, da se moja ženska energija izrazi, ker jaz sem boginja na zemlji. Ne bo to za danes sporočilo. Začeli smo s strahom, pristali smo pri bogini na zemlji. Ja. Dejstvo je, da odvržemo že te okove, ki jih imamo. Vloge, ki jih igramo, zato ker jih moramo, ker smo bili programirani na to. In si dovoljmo vdahant energijo življenja in zacvetet vsej svoji lepoti. In zdaj vam povem eno zgodbo. Nekoč je bila na enem predavanju prišla ena gospa, imela je 150 kg, napravljena je bila v črno in ta gospa je bila utrujena od življenja. Življenje jo je res pošteno šolalo, mama samohranilka, kar težko zgodbo imela za sabo. In je začela poslušati moja predavanja. In takrat smo imeli neko srečanje v Zagrebu in ona gre z mano na to srečanje in potem na teh srečanjih vedno, to je v okviru podjetja New Life, smo imeli zabavo z glasbo. In bila je glasba stare Jugoslavije, Novi fusili. In tam je bilo, ona računajte, da pri svojih 150 kg tudi plesati ni mogla. Mi smo noreli, plesali,
Ona je na robu plesišča s temi 150 kilogrami stala, imela je roke takole, mižala je in je pela tisto, kako je dobro videti ta opet. Jaz, če se povezam, žem s to energijo, meni je kar, pridem do istih občutkov. Jaz sem in, in soze so ji tekle. In ko sem jo gledala, tudi jaz sem jo kala, lejte, zdaj proganjena sem. In a veste, kaj se je zgodilo s to gospo? Ona je najdla boginjo v sebi. Ona je najdla novo, novo, tisto, kar je bilo deleč pod vso tisto oblogo. Shujšala je 70 kilogramov, ali pa 50, pa se ni važno, ogromno. In ko sem jo zadnji srečala, mislim, da je bila napravljena v živo rumeno barvo, vse skladno. Majčka, jopčka, hlače, čevli, rumeno. In drugič, pa to gospa je starejša od mene, da na tem mislim, da je mlajša, drugič cela v roza. Ona je postala nov človek. In enkrat, ko sem jo srečala po letih, parih letih, je rekla, veš, Minka, prehodila sem dolgo pot. Je rekla, ampak ključ tisto, da, si, da sem pa začela delati korake za sebe, si bila pa ti. In a veste, kako sem srečna, ker vem, da nekomu lahko pomagam. In če to vibrira z vami, delajte korake za sebe, ker ja, tudi jaz sem jih mogla za sebe, in sem šla čez kalvarijo, ja. In, lejte, stvarstvo nas vedno nagradi. Ko damo to kalvarijo za sabo, potem nas res čaka novo življenje. Tako da, delajte na sebi in imejte se radi in vse, kar boste naredili za sebe, lejte, se vam bo vedno, vedno obrestovalo. Ni pomembno, koliko imate denarja na banki, ker dejstvo je, da če nekaj malega vložite v sebe, verjemite mi, da to daje največje obresti. Vedno največje obresti. Zato delajte samo korake za sebe in ne koga moram usrečiti, kot to, kaj osrečuje mene. In to, kar osrečuje mene, bo večalo svetlobo okrog mene in osvetljevalo svet in svet bo lepši. Je to tako? In potem ne rabim meditirati za ozdravljanje sveta, ker sem prižgala eno lučko in to sem jaz. In če vsak naredi, nas bo velik luč, ki svetimo. Čist preprosto. Uživajte, imejte se radi in življenje je tako lepo.